Se pravi, ti si strokovnjak, ne vem, kak ne bi bil po vsem tem, kar je za tabo. Vajen si prejemati udarce. Čutim, ja. Vajen si tudi probati nekoga izključiti, po domače je povedano. Mu resetirati ravnotežnostni organ, da reče, en pa, zdaj bi bilo tak. Jaz tebe zjem, ti si nekak mirn, si. Kaj ste vi vedno tak mirni, predn ti nekdo grozi, pa to stari, kar jaz nimam zdaj trenutno, gled, jaz nimam zdaj razloga, da bi tebe kar, razumeš? Ma, se veš, v osnovi, če si miren, veš, skoraj veš, kaj te čaka, ali pa ne veš, ne? Aha. Rečmo, da približno vem, kaj me čaka. Ker jaz sem se že utrudil, pa še niti začela, nismo. En focen, pa ležim. Ne, ne. Ne? Veš, kak je človek vedno je sposoben več, kot si misli, če posebej, če ima ta adrenalin, če... In zdaj pazi, recimo, da sem jaz Slovenija. Jo. In probajmo zdaj uprizoriti skozi šport, skozi borbo. Situacijo, v kateri se nahajamo državljanke in državljani ta trenutek. Jaz sem Slovenija. Okay. Jaz sem v krizi, sem. Dobre, mi dva imamo meč, ti si Evropa. Večji si od mene, imaš rezultate. Okay. Zdi se mi, da več veš kot jaz, zna biti, da me boš premagal, samo malo. Pamela, lahko prosim, please, baby. Ha. Tega pa mi v Evropi nimamo. Imate to na boksu? Nimamo. Mamo, trenera. En pazi, jaz sem zdaj Slovenija, jaz se branim. V krizi sem že 5 let, recimo, da smo zdaj midva v ringu, da imamo borbo. Ti me poskušaš premagati, na vsak način ne bi rada jaz zmagam. Tudi neodločeno ne bi rad. Okay. In zdaj sem jaz se že nekaj časa branim, nisem samozavesten, nisem prepričan, da te bom lahko izključil edino, če bi te s kolenom tu noc, samo to ne upam, ker to je prepovedan udarec, dobro. Tega ne delamo. Okay. Okay. In zdaj, kakšne so moje možnosti, da ta meč preživim in oziroma kje so udarci, kje bi ti mene napadil, da bomo Slovenci vedeli, kje se moramo začeti braniti, ko bo zdaj Evropa začela tepst? Se veš, Evropa ne pozna glih najboljše Balkana, ne? Zato gre malo okole. Aha. Ne? Okole. Čakaj, na izčrpavanje bolj, ne? Imamo čas. Se pravi, tepi si Romaka, dokler stoji, zmuči ga. Ja, mogoče ti bo kaj povedal. A to je to? Ja, nažalost. Se pravi, ti zdaj mene kot Slovenijo, Evropa, utrujaš me. To je prvo, kar bi rad naredil, če vidiš, da jaz ne bom kar tak padel. Ja, ker se ne dajo, ne? Mislim, ne date se, ne date se. To ni kaj. Kaj pa ledvice, pa to? Lej, malo smo še fair, dokler vse to teče. Aha, dobro. Kakšne so moje možnosti kot Slovenije proti Evropi, če sem zdaj pod napadom iz vseh strani leti po meni, kaka možnost je, ali obstaja možnost sploh, da jaz ta meč dobim? Minimalna, ampak obstaja. Torej, prosim. Predvsem je pomembno, če si dober primač. Se pravi, če dobro sprejemam udarce. Ja, pa to smo navajeni, stari tepi!